Na gimnaziji Franca Miklošiča Ljutomer se veselijo 60-letnice, tej v čast pa so posvetili mnoge letošnje dogodke. Uvodo je na konferenci spregovoril ravnatelj šole Zvonko Kustec. To smo že pravzaprav 1. septembra lansko leto se ne zavedali, ampak tudi napovedali, da stopamo v jubilejno 60. leto delovanja te gimnazije. Kaj je pomenila takrat in kaj pomeni danes, boste najlažje ocenjevali vi, ki ste zunanji opazovalci našega delovanja. Vsekakor vem, da je tisti trenutek 1. september leta 1963 bil kar buren in se res gre zahvaliti takratnim političnim vodjem, da so nekako izposlovali, da je ta gimnazija res tukaj nastala in še pozneje na prehodu, ko se je prešlo na usmerjeno izobraževanje, pa potem iz usmerjenega naprej, so bile tudi burne debate, ali naj tukaj gimnazija deluje ali ne. Ampak to je zgodovina. In ta zgodovina prvih naših 50 let je lepo opisana v biltenu naših 50 let. Pred 60 leti, 1. septembra leta 1963, so se odprla vrata in takrat, v tistem času, so bili večina dijakov iz desnega brega Mura. To se pravi Ljutomer, Ormo, če govorimo o takratnih občinah, seveda, ne? In pa Gornja Radgona. V zadnjih 30 letih ali pa 40 pa se je čedalje več dijakov vpisovalo tudi z levega brega Mure in tako moram reči, da smo kar pokrivamo kot gimnazija, seveda tudi predšolska vzgoja in pa novejši program, to je umetniška gimnazija, pokrivamo praktično celo Pomurje. Z umetniško gimnazijo pa smo dobili tudi dijake izven Pomurja. Tokratni zavidljivi obletnici so se na šoli poklonili že 12. aprila, ko so na šolskem travniku zasadili potomko najstarejše trte na svetu. 11. in 12. maja pa se bo odvijal tudi Students Cuts Film Festival. Glavno prizorišče bo seveda na Ljutomerski gimnaziji, del projekcije pa se bo odvijal v Mladinskem centru v Ljutomeru. Se strinjam, da je festival Student Cuts na nek način nek praznik umetnosti. Ob tem, kar ste že slišali, torej, da sodelujejo dijaki iz treh šol, je to gre dejansko za mednarodni festival filmskih ustvarjalcev iz celega sveta. Res je, kaj je takih festivalov po svetu ogromno, zato smo ga dobili pod naše okrilje, torej leta 2021, nekako zapeljali v smer tudi druženja in srečanja z dijakov umetniške gimnazije. Tako zelo vesel sem, ka to dejansko nekako, kak je bilo zamišljeno, tudi živi. Ravno danes sem na hodniku srečeval dijake, ki so spraševali, kdaj zdaj bo, pa kaj lahko sodelujem. Tako da je dejansko ta namen dosežen, torej tega druženja, skupnega ustvarjanja. Najprej omenim, da se je del festivala že zgodil, namreč pod to blagovno znamko Student Cuts smo združili tudi gledališko dejavnost, ki jo zaobjema ta program umetniške gimnazije. Ta gledališki del festivala smo se nekako dogovorili z ostalimi šolami, da se seli po Sloveniji in je letos bil izveden v Novi Gorici, konec meseca marca, tako da tisti, ki obiskujejo gledališki del tega programa, so že predstavili svoje ustvarjanje. Tam smo malce pohiteli tudi zaradi tega, ker dijake 4. letnika čaka matura, pa so pač zdaj bolj obremenjeni z temi pravimi šolskimi stvarmi. Tukaj pa nazaj torej čaka projekcija filmov, ki so nastajali tekom zadnjih let, predvsem pa zadnje lanskega ali pa letošnjega šolskega leta. Zdaj, če malce povzamem v številkah festival, skoraj 2500 filmov je bilo prijavljenih na ta festival z okroglo 100 držav. V ta
tekmovanj, mislim, v predvajanje so naši dijaki izbrali 121 filmov iz 39 držav. Tu bi se mogoče ustavil pri tem, to se mi zdi meni osebno, pa tudi ostalim mentorjem, ena taka zelo velika dodana vrednost to, da so selektorji za ta festival, torej tisti, ki izbirajo filme iz tega velikega nabora v to, kar je predvajano na samem festivalu, naši dijaki umetniške gimnazije, ki tako dejansko se srečajo z ogromno res raznolikim filmskim materialom in je to gotovo ena dobra izkušnja tudi za same ideje, za samo razvijanje mladih ustvarjalcev pri njihovih bodočih izdelkih. Ta tekmovalni program pa potem na samem festivalu ocenjuje žirija v sestavi Irene Bedrač iz novinarke in dokumentaristke z RTV Centra Maribor, gospoda Darka Heriča, filmskega ustvarjalca, direktorja fotografije iz Maribora in pa ponosen sem, da je v komisiji letos tudi domačinka Tina Ščavničar, naša bivša dijakinja, ki trenutno deluje v Parizu, drugače je diplomirala v Beogradu na filmski šoli, tako da smo veseli, da se ravno zaradi tega festivala zdaj malce vrne v domače kraje, pa verjamem, da bo tudi prispevala kaj k temu festivalu. Ta žirija potem v tekom festivala pripravi tudi predavanje za naše dijake, za udeležence festivala, tako da tu bi izpostavil, da je tako tudi letos, se pravi vsak festivalski dan imamo eno predavanje. In pa letos novost ob tej strokovni žiriji, filme v kategoriji Future Talents, torej kategorije bodočih ustvarjalcev oziroma bodočih talentov, torej dijakov, bo letos ocenjevala tudi dijaška žirija, ki bo podelila posebno dijaško nagrado za te filme. Mogoče dodam samo to, da ne bo prišlo do nesporazumov tukaj. Student Cuts kot na mednarodnem nivoju zaobjema filme mladih avtorjev do 27. leta. Se pravi, dejansko se srečujemo z filmi tudi z kakšnih akademij, z šol, dejansko z študenti, ne samo z dijaškimi filmi, medtem ko ta Future Talents kategorija pa je potem namenjena dijaškim ustvarjalcem teh stvari, ki jih pač izvajajo, posnamajo, ustvarijo dijake. Sam zaključek, podelitev nagrad, torej neka ta slovesnost bo že v četrtek, se pravi, mi bomo v petek s festivalom nadaljevali, ampak ta tekmovalni del se bo dejansko v celoti odvil v četrtek in vljudno vabim se skupaj v četrtek zvečer ob 20. uri v tole dvorano. Računali smo sicer, kaj bi bili zunaj, ampak glede na vremensko napoved, mislim, kaj bomo mogli ostati tukaj. Na podelitev nagrad, pa potem na malce druženje ob dijaški glasbi. Vse skupaj bo prenašano tudi preko festivalske spletne strani v neposrednem spletnem prenosu, tako da vabljeni, kaj se nam pridružite. Skupaj s festivalom pa se bo pričel tudi tradicionalni kulturni maraton, dogodek, ki ga organizirajo že od leta 1998. Letos bo potekal nekoliko prenovljeni obliki. Tako kot so neke življenjske prelomnice, tudi obletnice, ustanove, kot je Gimnazija Franca Miklošiča, so priložnosti za določene spremembe, za neke sveže podobe. Tako smo se tudi odločili, da v letošnjem letu kulturni maraton dobi novo podobo, predvsem na vsebinskem področju. Kot ste slišali, kulturni maraton je bil prvič izveden leta 1998. Od takrat je torej preteklo tudi 25 let in to na pobudo gospe Cilke Jakelj, ki je potem do upokojitve tudi bila glavna pobudnica in koordinatorica kulturnega maratona. Kot veste, nas je gospa Cilka letos tudi zapustila, zato ta kulturni maraton je posvečen na eni strani 60. obletnici Gimnazije Franca Miklošiča, po drugi strani pa tudi gospe Cilki in njenemu spominu ter tudi doprinosu, da ta kulturni maraton živi še danes. Zdaj, letošnji kulturni maraton, ki se bo v bistvu začel v četrtek z filmskim festivalom Student Cuts ter zaključil 23. junija z zaključno akademijo Odsev, na kateri nekako povzamemo dogajanje celoletnega procesa,
in posebej izpostavimo uspehe naših dijakin, dijakov ter seveda njihovih mentorjev. Vključuje več kot 25 dogodkov, kar pomeni, da se v tem času po skoraj vsakodnevno zgodil kakšen izmed njih. V izvedbo ali samo udeležbo teh dogodkov so vključeni vsi dijaki naše šole iz vseh štirih izobraževalnih programov. Nekateri izmed teh dogodkov se ne odvijajo na šoli, ampak se odvijajo tudi izven šole v sodelovanju z drugimi inštitucijami. Tako smo aktivno vključeni v dogajanje Borštnikovega srečanja, ki se bo v tem času zgodil, potem, kot smo že omenili, Student Cuts. Tukaj se bodo izvedle produkcije, zaključne produkcije dijakov umetniške gimnazije. Aktivno se bomo udeležili maratona Treh src, pa ne samo kot aktivni tekači ali pohodniki, temveč bomo poskrbeli tudi za kulturni program, medijsko pokrivanje in pa izvajali zeleno stražo. Potem sodelovali bomo ob obeležitvi obletnice doma Lukavci, kjer bomo poskrbeli za umetniški program. Letos spremembo, predvsem terminsko, doživlja tudi Grossmanov festival, ki seli svoj program iz meseca julija v mesec juni, tudi v dogovoru z našo šolo, zaradi tega, ker nam je v skupnem interesu, da tudi naši dijaki so bolj aktivni, so udeleženi pri izvedbi tega Grossmanovega festivala in tukaj bo celo večer dijakov GFML na Grossmanovem festivalu. V sam program kulturnega maratona smo vključili tudi zaključek štiriletnega izobraževanja dijakov zaključenih letnikov in s tem tudi nekako želimo soprispevati k utripu dogajanja v samem mestu Ljutomeru. Zdaj tisti vsakoletni del, to so tako imenovane ustvarjalne delavnice za dijake, planiramo potem tik pred zaključkom pouka meseca junija in ravno danes na dijaški skupnosti, namreč tudi dijaška skupnost je bila tista, ki je sodelovala pri vsebinski, pri zasnovi vsebine dogajanja, je, da bomo zaključili tradicionalno na ljutomerskem kopališču z družabnimi igrami, z dijaškim piknikom, tako da potem po tem napornem zaključku šolskega leta, pridobivanju ocen in njihovem zaključevanju, nastopi tudi čas praznovanja, čas proslavljanja, pa tudi sproščanja, da potem dijaki, pa tudi zaposleni, dijaki na počitnice, zaposleni, pa na zasluženi dopust odidemo nekako v nekem prijetnem vzdušju in potem na novo začnemo 1. septembra.